Pri nas v laboratoriju velikokrat odkrijemo nepravilnosti v delovanju ščitnice pacientov. In prva stvar, ki nas vprašajo, ko dobijo izvide, a moramo zdaj paziti na jod? Kako, zakaj res jod vpliva na ščitnico, kje ga najdemo in čemu se moramo izogibati, boste izvedeli v tem videoposnetku. Živijo spet nazaj na kanalu Moj laboratorij. Midva sva Bija in Aleš in tukaj na tem kanalu veliko govoriva o hormonih, ščitnici in pa tudi o hrani. Če vas zanimajo taka vsebina, se naročite na kanal, stisnite nama like ali pa delite video z nekom, ki ima težave s ščitnico. No, tisti, ki nas spremljate redno, pa veste že, da imam tudi jaz slabše delovanje ščitnice. Da, sem čist fuč. Pred leti, ko sem dobila to diagnozo in v bistvu še nisem imela zdravstvene izobrazbe, sem tudi jaz najprej pomislila, čakaj, ni ščitnica, pa neki jod, pa to kaj že. In seveda sem takrat prebrala vse na to temo. No, ker se pa zdaj na situacijo spoznaš z obeh strani kot pacient in pa tudi kot zdravstveni delavec, lahko komu pomagaš, da lažje pride do informacije, kaj je zdaj res z vsem tem jodom. Dajmo najprej pogledati, kaj jod sploh je in zakaj ga res potrebujemo. Vsi vemo, da potrebujemo vitamine in pa minerale, dostakrat tudi jemljemo kakšne prehranske dodatke, naprimer vitamin C ali pa šumeče tablete magnezija in železa, ampak na jod pa kar nekako pozabimo. Pa ne bi smeli, zato ker pomanjkanje joda povzroči kar nekaj zelo resnih zdravstvenih težav za vse življenje. Idealno bi sicer bilo vitamine dobiti iz hrane, ampak ker to ni vedno mogoče, se včasih splača poseči tudi po prehranskih dodatkih. Jod je namreč mikroelement, ki podpira normalno delovanje hipofize in ščitnice. Pomemben je tudi pri delovanju živčnega sistema, presnovi za pridobivanje energije, pa tudi kognitivnih in nevroloških funkcijah, lahko pa tudi pozitivno vpliva na zdravje kože. Ma pa jod še eno zelo pomembno lastnost in sicer, da v idealnih pogojih lahko preprečuje vstop radioaktivnega joda v telo in ima s tem radioprotektivni učinek, seveda, kadar ga imamo ravno prav. Zakaj pa je jod tako pomemben ravno za ščitnico? Jod potrebujemo za stajanje ščitničnih hormonov, ki v bistvu uravnavajo rast in pa razvoj. Pravzaprav je v bistvu jod glavna sestavina ščitničnih hormonov, tiroksina oziroma T4 ali pa triiodtironina oziroma T3. Ta dva hormona pa v bistvu potem vplivata praktično na celice našega telesa in sta nujna za uravnavanje metabolizma, vplivata pa tudi na metabolizem in razvoj živčevja pri zarodkih in pa pri otrocih. Ok, zdaj pa še majčkeno organske kemije. Jod spada v skupino halogenov, kamor uvrščamo tudi fluor, klor in pa brom. Med temi elementi pa v telesu velja pravilo kompetitivne inhibicije. To se sliši kompliciran, ampak v bistvu pa to pomeni, da če imamo enega izmed teh elementov preveč, se ostali ne morejo absorbirati, ker med seboj tekmujejo za ista mesta. To pa prinese do neravnovesja v teh mikroelementih. Tukaj pa v bistvu lahko nastane problem, zato ker je v naši okolici veliko snovi, ki se v telesu obnašajo, kakor sprejeli ta klor, brom pa fluor. In s tem jemljajo mesto jodu, ki ga tako nujno potrebujemo. No, te bromide, kloride in perklorate v bistvu najdemo v pijačah, v hrani, v strupih za pobijanje termitov, pa tudi v antibakterijskih sredstvih za bazene, v čistilih za tuš, pa tudi v zobni pasti. No, vse te snovi so toksične in ovirajo shranjevanje joda v ščitnici, kar nam pa ne naredi čisto nobene usluge. No, na jod pa in pa na ščitnico v bistvu lahko vplivajo tudi hormonski motilci, o tem sva pa tudi že govorila v enem izmed teh videoposnetkov. Ok, dovolj kemije. Zdaj smo ugotovili, da jod nujno potrebujemo za delovanje ščitnice, ki je nujna za delovanje vsega organizma. Koliko joda pa zares sploh potrebujemo? Naše telo ne more joda proizvesti samo, zato ga moramo vnašati iz hrane. V naravi se jod nahaja v morski vodi in pa v zemlji. Pravzaprav iz zemeljske površine se spira v morje. A misliš, da je kaj joda v tej zemlji? Je odvisno, a je visokogorska ali je obalna. No, ravno zaradi tega spiranja pa so nekatera območja zelo osiromašena z jodom, zato so se pri prebivalstvu teh področij začele pojavljati težave s ščitnicami. Je pa tudi Slovenija ena izmed teh držav, v katerih prihaja do pomanjkanja joda v vodi in hrani, zaradi tega se na nekaterih geografskih predelih pojavlja golšavost. No, logični ukrep proti temu je bil jodiranje soli, s čemer so pričeli v letu 1953 tako, da so kuhinjski soli začeli dodajati 10 mg kalijevega jodida na kilogram soli.
Na vseeno pa se endemija golšavosti ni izboljšala, zato so v letu 1999 z novim ukrepom povečali ta odmerek in so tako začeli kuhinjski soli dodajati 20 do 30 mg kalijevega jodida na kilogram soli. No, od takrat naprej pa se je situacija postopno začela izboljševati. Aja, ne smem toliko soliti, ker ima babi visok pritisk. Ok, ampak ti si kle nekje vmes med letnikom 53 pa 99. Še vedno pa nisi povedala, zakaj so težave ščitencev v Sloveniji tako pogoste. Ali tako, da morali bodo? Pa koliko joda res rabimo? Ja, promaš. No, po priporočilih Evropske direktive bi torej odrasel človek za normalno delovanje ščitnice moral na dnevni ravni zaužiti nekje 150 mikrogramov joda. Nujno pa več joda potrebujejo nosečnice in doječe matere, nekje okrog 260 mg dnevno. Več joda potrebujejo tudi kadilci in pa tisti, ki pojedo veliko kapusnic. Imata tvoje seznamke joda? Zdaj ga ima. Tako da če mejhem poenostavim, ker je jod toliko res pomemben za ščitnico. Ni joda, ni ščitničnih hormonov. Kako se pa jod pa tvoja ščitnica razumeta danes? Sicer v redu, ampak ga imam že dosti. Sem že pojedla slano kosilo, malo alg, v morju sem bila. Tudi če nimate težav s ščitnico, to še ne pomeni, da dnevno zaužijete dovolj joda. Če na jedilniku naprimer nimate redno morskih rib, sadežev, kakšnih alg, se zna zgoditi, da tudi vam primanjkuje joda. Najbolj poznan simptom pri pomanjkanju joda v prehrani je pojav golšavosti, ker je ščitnica značilno povečana, in pa tudi hipotiroza, pri kateri ščitnica deluje premalo, kar se praviloma razvija počasi, običajno traja tudi več let. Roke gor si tisti, ki to poznate. Pomanjkanje joda se v bistvu lahko kaže tudi kot telesna in pa duševna utrujenost, nervoza, zaspanost, mrzle roke in pa tudi noge, šibkost okončin, kronična utrujenost, zmožnost koncentracije, slab spomin, rolinčenje rok, spadanje las, suha koža in pa lomljivi nohti. Jod je za življenje torej nujen element, ki ga moramo v telo vnašati dovolj, ampak ne preveč. Mora biti torej v ravnovesju. Če ga imamo premalo, nam to povzroča težave, tako kakor nam povzroča težave, če ga imamo preveč. Če sem prej rekla, ni joda, ni ščitničnih hormonov, lahko zdaj povem, da tudi preveč joda zmanjša odziv ščitnice na hormon TSH, ki le to spodbuja k tvorbi hormonov. To pa pomeni, da velja tudi preveč joda, ni ščitničnih hormonov. Kadar zaužijemo preveč joda, se v bistvu lahko pojavijo bolečine v ustih in grlu, tak kovinski okus, slabost, bruhanje in pa driska. Pri težkih zastrupitvah z jodom se na primer pojavijo tudi deliriji, epileptični napadi, težko dihanje in pa huda zmedenost. Ampak, če smo prej rekli, da imamo joda kritično premalo, kako ga zdaj lahko zaužijemo preveč? No, problematično je recimo, če jemo večje količine morskih rib, alg, jodirane vode ali pa z jodom obogatenih živil. Preveč joda pa lahko vnesemo tudi z nekaterimi zdravili, recimo tistimi za zdravljenje srčnih aritmij. Poleg tega pa še kakšen prehranski dodatek, ki vsebuje jod, in smo hitro čez tisto zdravo mejo. Zdaj, če vaša ščitnica deluje normalno, potem ne boste občutljivi na te kratkotrajne presežke joda. No, če pa že imate kakšno izmed oblik avtoimunega obolenja ščitnice, tako kot jaz recimo, potem boste pa na te presežke joda še posebej občutljivi. Ok, zdaj že kar dobro poznam svojo ščitnico, pa točno vem, kdaj mi nekaj nagaja, kdaj mi česa manjka ali pa kaj. Ampak se pa spomnim prej nazaj, ker pa še nisem čisto vedela v bistvu, kaj se dogaja, me je bilo po vsake stvari zelo strah, sploh recimo, ko mi je srce začelo razbijati, ampak zdaj pa vem, da v bistvu to je ščitnica. Reakcija bo že pri količinah, ki pri normalni populaciji sploh ne povzročajo nobenih težav. Potem se lahko razvije tudi tiroiditis, torej vnetje ščitnice, pa golša, hipotiroza, hipertiroza ali pa celo papilarni rak ščitnice. Če želimo torej poskrbeti za zdravje naše ščitnice, moramo paziti na jod. Zdrava in uravnotežena prehrana pomaga pri vnosu vseh pomembnih hranil, vsem pa je dobro, da smo previdni in pa tudi preudarni. Edini vir naravnega prisotnega joda sta namreč pitna voda in pa hrana, kjer je pa vsebnost že odvisna od geografske lokacije in pa načina predelave. Pomembno je tudi, kaj jemo, da telesu pomagamo pri absorpciji joda in pa kako hrano predelujemo. Če recimo pojemo veliko cvetače, zelja, brokolija, ohrota, kolerabe, repe, koruze in pa sladkega krompirja, potem se absorpcija joda v telesu zmanjša.
Ohranjika je dobra za delovanje ščitnice, sem večkrat že marsikaj povedala, mogoče si pogledajte tudi tiste videoposnetke, pa naročite se na kanal, če se še niste. Tudi načini priprave živil lahko zmanjšajo absorpcijo joda. Cvrtje na primer za 20%, pečenje za 25% in pa kuhanje za 60%. Ker se jod spira z zemeljske površine v morje, ga je v bistvu največ v morskih ribah, školjkah in pa algah. Bele ribe, na primer, vsebujejo večje količine joda, kakor pa mastne ribe. Malo manjše količine pa vase vsrkajo tudi rastline, s katerimi se hrani živina, zato jod najdemo tudi v mleku in pa mlečnih proizvodih ter drobovini govedi. Pa še ena zanimivost. Ker je količina joda v hrani odvisna od količine joda v zemlji in pa tudi načine predelave in letnega časa, ima recimo kravje mleko pomolzeno po zimi še enkrat večjo vsebnost joda kot mleko pomolzeno poleti. Boš ti zdaj v Kopru vprašala, kdaj so krave molzali? Evo, upam, da sva s tem videom odgovorila na vprašanje, kaj je zdaj s tem jodom pa ščitenci in vas pa tudi mogoče kaj novega naučili. Jod torej res nujno potrebujemo za zdravo delovanje ščitnice. Ne smemo ga imeti premalo, ne smemo ga pa tudi imeti preveč. Mora ga torej biti ravno prav. No, in da tudi midva ne bova predolga, ampak bova komplicirala ravno prav, se za danes vračamo v laboratorij. Se vidimo naslednjič. Vi pa še naprej skrbite za svoje zdravje. Čau! A si dan zaužila 30 mg joda? Da, sem čist furč. Pa ga zihar nisi zaužila. To, kar si mi soli v kosil.